Dobrodošli v novicah. Sodelavci službe vlade za obnovo po poplavah in plazovih na čelu z vodjo službe Boštjanom Šeficem se bodo danes mudili na Koroškem, kjer začenjajo individualne pogovore z lastniki objektov, ki so predvideni za morebitno odstranitev. Na seznamu vladne službe je trenutno 348 objektov, od tega 16 na Koroškem. Kot poudarjajo na vladni službi, se bo seznam še dopolnjeval oziroma spreminjal, ter da so prve informacije, predvideni postopek in časovnico vsem lastnikom objektov na tem seznamu preklica že podali iz klicnega centra 114. Šefici bo danes na Koroškem v spremstvu župana občine Mežica Marka Mazeja ogledal tudi nužev plaz, ki povzroča precej nevšečnosti na državni cesti Prevalje Mežica. Obiskal pa bo tudi Črno na Koroškem, kjer se bo srečal županjo Romano Lesjak. Začenja se nova preventivna akcija Agencije za varnost prometa, osredotoči se na cesto. Do nedelje bodo policisti pri kontroli prometa posebej pozorni na prekrške, ki vplivajo na zbranost voznikov med vožnjo s poudarkom na uporabi mobilnih telefonov. Med moteče dejavnike štejemo tudi nastavljanje različnih sistemov v vozilu, kot so radio, klimatska naprava in multimedija, pa tudi prehranjevanje, kajenje in ličenje. Pomemben dejavnik je predhodno uživanje alkohola, drog, drugih psihoaktivnih snovi, še posebej v kombinaciji z zdravili. Izvedli bodo tudi posamezne poostrene nadzore, v katerih bodo odkrivali tovrstne prekrške. Po torkovi opozorilni stavki se je danes začela stavka zdravnikov in zobozdravnikov, ki bo trajala do preklica ali sklenitve stavkovnega sporazuma. Vlada je sicer v nedeljo Fides ponovno pozvala, naj zaustavi stavkovne aktivnosti ter nadaljuje pogajanja. V Fidesu pa so prepričani, da se vlada spreneveda. Pogajanja se sicer nadaljujejo danes ob 12. uri. Smo se zbrali tako zdravnice kot zdravniki v kar velikem številu iz vseh pač sektorjev Onkološkega inštituta z sporočilom, da nam je dovolj. Da nam je dovolj tega, da se vlada spreneveda in da želimo le to, kar je bilo že spogajano oziroma že podpisano in potrjeno že od oktobra predlani oziroma že lansko leto. Saj se našo javno zdravstvo še naprej razgraja, je še naprej razgradnja našega javnega zdravstva, predvsem na račun tega, kar vidimo z odhodi vsega kadra. Od administratork, sester, inženirjev, fizikov, računalničarjev, podporne službe in seveda zdravnikov. Kot sam sindikat Sevaza Slovenije lahko podpremo prizadevanje našega sindikata za zdravnikov in zobozdravnikov v samem zavzemanju za ohranitev javnega zdravstva, za ohranitev zaposlenih v javnih zavodih, za v bistvu enake pogoje dela za nas vse in za enake delovne razmere za nas. Mislim, da zdravstvo je kot neka velika veriga, ki mora sodelovati skupaj. Zdravstvena nega si prizadeva predvsem za izboljšanje razmer, delovnih pogojev v zdravstvu, plačilo, pravično plačilo predvsem za medicinske sestre, ki 24 ur na dan skrbijo za bolnike in so pod minimalno plačo in jim ta država doplačuje do minimalne plače, kar se mi zdi nevzdržno. Stavka je skrajni ukrep, ki se je ne želimo. Zdravniki res ne, ker naše poslanstvo je ljudi zdraviti. Ampak menimo, da dejansko je stavka da je stavka mila oblika tega, če ne bomo, kaj se bo zgodilo kasneje z našim zdravstvom, ko ne bo kadra in bodo razmere še precej hujše. Kot odgovorni nosilci zdravstvene dejavnosti pač moramo tudi neko odgovornost tukaj prevzeti kot tim, kot vodje timov, za katere se borimo, zato da zagotovimo konkurenčne delovne pogoje, da ohranimo kader, zato da lahko poskrbimo za vas. V naselju Prevoje pri Šentvidu v občini Lukovica se je v nedeljo nekaj po 18. uri med uporabo pirotehničnega sredstva poškodovala 56-letna ženska. Kot so danes sporočili iz policijske uprave Ljubljana, je pirotehnični izdelek po izstrelitvi spremenil smer in trčil v žensko, ki je zaradi hudih poškodb umrla na kraju dogodka. Po dosedaj zbranih informacijah je bil pirotehnični izdelek izstreljen na enem izmed dvorišč, preminula pa je stala v bližini izstrelitve.
Policisti nadaljujejo zbiranjem obvestil zaradi suma kaznivega dejanja povzročitve splošne nevarnosti, ki ga je osumljen 37-letni svojec. O vseh ugotovitvah bo obveščeno pristojno državno tožilstvo. Sedaj pa na tuje. V dveh zemeljskih plazovih, ki sta se v petek sprožila na severozahodu Kolumbije in zasula cesto med mestoma Medellin in Quibdo, je umrlo najmanj 36 ljudi, še 7 jih pogrešajo. Okoli 20 ljudi je bilo ranjenih. Na posnetkih je zabeležen trenutek, ko se odtrga del pobočja in se nato zvali na avtomobile na cesti. Po navedbah predstavnika lokalnih oblasti se je številnim ljudem uspelo rešiti iz vozil in se zateči v eno od poslopij, kjer pa jih je nato zasul drug plaz. Vse od petka je na prizorišču več kot 200 reševalcev, gasilcev, vojakov in drugih, ki iščejo zasute pod plazom. Število žrtev pa je doslej vsak dan naraslo. Poglejmo še vreme. Danes bo pretežno oblačno, več sonca bo v severni Sloveniji. Jutri bo delno jasno z jutranjo meglo po nekaterih nižinah, več pa v vremenski napovedi. Danes bo pretežno oblačno, več sonca bo na severu, dopoldne ni izključena kakšna kaplja dežja. Najvišje dnevne temperature bodo od 2 do 7 na primorskem okoli 9 stopinj. V noči na torek lahko ponekod na vzhodu nastane kakšna manjša snežna ploha. Jutri se bo delno razjasnilo, jutro bo mrzlo, po nekaterih nižinah pa bo megleno. Na primorskem bo prehodno zapihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 11 do minus 2, ob morju okoli nič, najvišje dnevne od minus 1 do 6 na primorskem okoli 10 stopinj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat. Spremljate nas še naprej. Z vami bom zopet ob 14. uri. Nasvidenje.